Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabim v svet klasičnega baleta, kateremu je predan Gorenjec Lan Dan Krštajn, in v svet salse, ki mu pripada Maša Johansson. Najprej pa poglejte, kako v plesu oba gosta razmišljata. Ples je zame vse in je odgovor na vsa moja življenjska vprašanja. Meni je ples način življenja. Kamorkoli grem, karkoli kupujem, vedno je v ozadju mislih in je cel lifestyle. In že kličem en lep salsa živjo Maši Johansson. Maša, živjo. Živjo. Pozdravljena in da rečem dobrodošla na slovenskih tleh. Po 20 letih si zapustila Novo Zelandijo in priplesala nazaj. Kaj je potrebovalo odločitvi, da priplešaš nazaj? Veliko stvari. Življenje na Novi Zelandiji je malo drugačno, ampak sem se navadila v 20 letih. Drugač pa te moje korenine slovenske me pa niso pustile, tako da sem konc koncev le mogla domov. Nikakor jih nisi mogla prerezati. Ne. Začela si z gimnastiko na slovenskih tleh, pa potem te ritmična gimnastika, potem te pa ta salsa ritem čisto prevzel. Zakaj ravno salsa v tvojem življenju? Probala sem tudi druge plese, ne? Te latinsko-ameriške, standardne, ampak salsa mi je dala eno svobodo, ki mi drugi plesi niso nudili. Tako da je salsa prevladala zelo hitro. Zakaj? Kaj lahko recimo konkretizirava? Kaj je ta svoboda? Čeprav to je ples v paru, se pravi, rabiš soplesalca. Seveda. Si malo omejena recimo tukaj že takoj. Niti ne, zato ker prej sem bila ritmična gimnastičarka in sem v salsi najdla način, da lahko uporabim tudi to. Medtem, ko v drugih plesih nisem mogla toliko tega uporabiti. Te akrobatike in dosti več svobode v gibih, kar drugi plesi en način in noben drug, v salsi je pa pač ta svoboda, nič ni narobe, nič ni napačno, lahko se sprostim in pustim, da se gibam, kakor moje telo hoče. Ne? Bi lahko dejala, da si bila nekakšna trendsetarka salse na Novi Zelandiji ali bi to bilo mogoče preveč obširno oziroma napihnjeno? Niti ne. Ja. Veliko sem vložila v ples na Novi Zelandiji, še posebej v salsa. Res sem se potrudila, sem naredila, kar se le da. Sestavila sem eno strukturo plesa, ker ga ni bilo, ne. Tako da zdaj veliko šol uporabljajo mojo strukturo, ne. Tudi ta silabus, ki sem skup sestavila, to zdaj veliko šol uporablja. Tako da, pa ne samo to, tekmovalno salso sem ustavila. Našim gledalcem sem predstavila novozelandski ples v eni od prejšnjih oddaj. Sama sem namreč bivala mesec in pol tam. Pa se mi zdi, da novozelandska plesna scena ni toliko, pa vendarle je drugačna od tiste. Ples je enako popularen na Novi Zelandiji kot pri nas. Ja, zelo popularen. Zelo popularen. Sam se mi še zmeri zdi, da je tle bolj, ne? Zato ker je veliko drugih držav okoli in se združujejo lahko, ne? Medtem, ko Nova Zelandija edino, kar ima blizu, je Avstralija, ne? Tako da... Ta izolacija je velik problem. Ja, ker... Težko se potuje, veliko košta. Jaz nisem mogla najti trenerja nikjer tam zase. Jaz pa vedno mislim, da se lahko naučim več. Ne? Temu ni nikoli konca. Tako da sem mogla v Ameriko, da si najdem nekoga, da men pomaga, ker mislim, ni jih veliko, ki se bo skoncentrirala na nekoga, ki pleše že dolg časa in pač jaz sem najdela samo enega. In to je tvoj mož. To je tudi moj mož, ampak imam pa še enega trenerja, drugače v Miamiju. Ja. Aha. No, na tvoji plesni poti si srečala tudi moža, Giancarla, in sedaj sta nekakšen dream team skupaj. Delovala sta že na Novi Zelandiji, ustanovila si svoj plesni klub Latinissimo. Kako pa je plesati z možem in poslovno sodelovati in biti tudi ljubljen? Meni je edini način. Edini način, zato ker sva res vasko skupi. Skoz sva skupi, 24 ur na dan. Dobro, salsa je potem tudi nek ljubezenski ples. Ja, je. Pogovor? Mi dva imamo tudi drugih interesov, drugač. Najni psi so velik del najnega življenja, tako da sva rada odzuni z njimi. Tako da ni to edini interes, ki ga imava, ki je skupen. Kuhava rada skupi.
hrana ima oba rada. Tako da ni sam ples, ki naj jo združuje. Ne? Ali misliš, da bo zdaj Slovenija postala vajna, res baza, tista baza, domača, dom? Jaz mislim, da je največja šansa, da ostaneva tukaj. Zaradi tega, ker sva v bistvu nisva planirala prijeti živeti v Slovenijo, sva mislila prijeti sem za nekaj mesecev in pa sva šla v Ameriko skupaj in sva res mislila, bova tam ostala. Pa to ni bo to. Geografska lega je tudi ful pomembna, zaradi tega, ker velik drugih držav je zelo blizu, potovanja so dosti bolj simpel, kot so bila navajena. Ne? Kako te je sprejela slovenska plesna scena? Mislim, da kar v redu. Vse ima svoje challenges, če bi temu lahko rekla. Ampak mislim, da se kar razumemo v bistvu v plesni sceni. Morava pa še zmeri najti en svoj, ko bi rekla, košček scene. Prostor, ne? Kjer bosta vidva to, kar sta. Ja, samo, da imava eno vlogo v tej sceni. Zato, ker na Novi Zelandiji sem bila navajena, da imava že svojo vlogo, vsi so nas poznali, vsi so vedeli, kaj so najne, ko se reče, strengths, kako se to reče. Pač, prednosti, učim sem močna. Učim sem moč, in pa so vsi prišli k nam za te stvari, medtem, ker tukaj najo še ben ne pozna. Salsa scena je pri nas kar precej močna, kaj ne? Ja, je? Super. Se to je ena od stvari, ki naj je tudi privlekla, ne? Delujeta pa zdaj pod okriljem plesnega kluba M. Tam ja, imate plesno nekak mesto, plesno ja. Mesto, imate tam svojo bazo, ja. Vodite tečaje. Najdela sem se v plesnem mestu nekaj mesecev nazaj in uživava v bistvu, ne? Zdaj pa bova imela več tečaja kot samo salsa. Bova imela salso, bačato, zuk. Upam, da bova sestavila še kakšne time, kakšne skupinske plese. Se boš posvetila tudi te tekmovanju. Ja. Si, ja, ja. Tekmovati ja. V salsi je nek tvoj izziv. Jaz uživam v temu. Ja, jaz rabim ta izziv, ker jaz resno mislim, da učenju v plesu pač ni temu konca, no. Res. Vedno se lahko več naučim. Vedno lahko svoje telo pač še malo bolj, ko se reče? Pripelješ še na višji nivo ali ja, vedno iz iščem njega več. Lahko no. Dobiš še kaj? Lahko bolj oblikujem, lahko iz njega več dobim. Niso pa več toliko mlada, ne, tako da... Se v salsa tudi štejejo leta? Absolutno. Ja, ker? V takem nivoju, ja, ker nam zmanjka pač kondicije, bi lahko rekla, ampak ni glih kondicija, no, ma je drugač. In pač rabimo gibljivost, moramo ostati lahki, prehrana je zelo pomembna, tako da energije moramo imeti veliko. Ni tako preprosto, kot zgleda. Na odru. Nam zaupaš, s kakšnimi naslovi se lahko pohvališ? 2012 sva bila vice prvaka, svetovna prvaka. Drugače sva bila na večjih svetovnih prvenstvih in sva se vedno udeležila v prvih štirih mestih. Tako da... Sta tekmovala za Novo Zelandijo? Ja, sva tekmovala za Novo Zelandijo. Zdaj boste tekmovala verjetno za Slovenijo? Ja, ponosna. Sta tudi člana plesne zveze posledično ali se še nisi ne nekako še. Vklopila ne v še. Te, bom rekla, birokratske zadeve? Ne še. Ne vem pa, kako se to izteka v bistvu. Kaj najbolj pogrešaš recimo z Nove Zelandije? Svoje plesalce. Je možnost, da jih pripelješ sem? Prhajajo. Imam par, ki sta z nami tudi kar nekaj časa trenirala. Prhajata, bi rada še trenirala. In sta se tako navadila biti okoli naju, da res nas pogrešajo. Tudi niso edini. Prhaja tudi še ena punca, pa jaz mislim, da bom šla tudi jaz tja malo delati spet. In takrat pogledaš v svoj urnik, v svoj predmet poželenja, ker sem te prosila, da ga prineseš. Lahko ga kar vzameš v roke. Ja. Neke bleščice si nalepla. Kaj je ja, tole zdaj? Brez bleščic ni življenja v plesu. Aha, dobro. To je tako kot vsi ostali, verjetno vaša mobitel. Generacija. Ja, ja, tehnologija je danes... Brez tega se ne da.
Ampak nisem zaradi tega, ker sem lahko v stiku s prijatelji ali karkoli, ampak je zaradi tega, ker imam gor svoje glasbe za naslednje koreografije. V bistvu vedno nastavam naslednjo glasbo za koreografijo kot moj ringtone, ne? Se pravi kot melodija za zvonenje. Tako da, ko me kdo pokliče, me vedno spomne na moj nov project. Ne? Tako da, če se navglasam, zato, ker čakam, da se glasba konča, bom poklicala nazaj. Ok, to je nekakšna tvoja mobilna pisarna? Ja, skor, ja. Vse imam noter, ne? Video, posnetke, vse glasbe, ki jih planiram uporabljati, za vse tečaje glasbe, vse slikce. Plesalci smo nori na te stvari. Dobre. Maša, hvala, ker si bila gostja vdaje Parada plesa. Hvala. Želim ti seveda srečno bazo tukaj in da korenine poženejo nazaj oziroma naprej. Super, hvala. To je bila Maša, zdaj le prihajajo oglasi, potem pa bomo šli v svet baleta z Lanom Danom Kerštanjem. Salsa je lepa, ampak klasični balet pa je alfa in omega vsega plesa. Zato z veseljem pozdravljam v naši oddaji baletnega plesalca Lana Dana Kerštajna. Lan, pozdravljen. Živjo. Nazadnje, ko smo se pogovarjali, si napisal, da si povprečen 17-letnik, a vendarle s predalčkom v baletu nekaj posebnega. Ja. Zakaj je biti baletni plesalec, učiti si balet nekaj posebnega? Ker mi je balet že od nekdaj nekaj lepega in sem se vedno hotel naučiti plesati klasičen balet. Zdaj nekako izpolnjuješ svoje sanje. Odplesal si namreč na Dunajsko baletno šolo, če recimo zaovrtiva tvoj kurikulum od zdaj pa nazaj. Kako ti je uspelo priti na Dunaj? To je vendarle ena velika šola, ki ne sprejme vsakega. Gospa Darja Sebastian mi je pomagala, me je pomagala posneti video, posneti slike, pa smo to poslali na Dunaj, kjer so to pogledali in potem sem bil povabljen na audicijo, kjer sem delal klas s fanti in potem sem bil povabljen k direktorci in mi je povedala, da sem sprejet. Pa to je bilo kar tako, ne? Tako nekaj malo Billy Elliotovsko bi jaz temu tako rekla, ne? Tako malo filmsko. Prišel si gor, ja, odplesal in mislil si, da boš z mamo, ne? Ki je med drugim, ja, tudi tvoja velika podpornica. Ja. Odšel nazaj v Slovenijo, vendar ni bilo tako, ne? Ja. Kako je bilo? Zaupaj, ne? Je bil odgovor že kar tako, ne? Da si sprejet. Ja. Se pravi, negotovosti pravzaprav ni bilo. Ja. Kaj je tisto lepo na Dunaju? Nam lahko opišeš, recimo, kako poteka en tak tvoj dunajski dan? Moj dan se začne, zbudim se ob 6:30. Rana ura? Ja. Tudi za plesalce? Klas se nam začne ob 8:00, ampak moram še priti tja, se preobleči, ogreti. In pol sem na baletni šoli do 12:00 približno. Pol pa nadaljujem v šoli. Normalni šoli? Normalni šoli, v gimnaziji. In sem tam do 6:00. Zvečer pa pokličem starše, delam domače naloge, se učim. Da rečem tako banalno, je naporno delati dve šole sporedno. Je. Je. Fizično, psihično, kako, kaj recimo je najbolj naporno od vsega? Šola je. Šola, učiti se. Ja. Bi raje tisto popoldne preplesal? Ja. Aha, sigurno. Ja. A vendarle šola ti daje tudi neko izobrazbo, verjetno, ja, se tega zavedaš, da je temu tako? Ja, moram stisniti zobe in... Kakšen pa je bil tist mladostni občutek, ko si izvedel, da greš na Dunaj? Kaj te je bilo? Te je stiskal pri srcu od veselja ali stiskal tudi malo od tegobe ali kar česarkoli? Ja, oboje, ampak najprej me je bilo strah, kako bom sam v takem velikem mestu, ampak pol mi je bilo vsak dan bolj všeč in zdaj je že normalno, sem se že navadil.
Odkot vas, oziroma kdo so tvoji sošolci in sošolke, odkot vse prihajate? Vse povsod, z celega sveta, velike Italijanov, tudi Japonci, Američani. Kje vidiš recimo svojo kakovost, da tako vprašam? Vidiš, da so recimo Japonci mogoče malo boljši tehničari kot recimo... Ja. Še vedno, kaj ne? Ja. Aha. Po čem se vidi to? So skoki višji, so obrati boljši? Tehnično so bolj čisti. Ja. Se pravi, je konkurenca tudi med vami velika. Ja. Ampak tvoje sanje so in tvoja ideja je postati plesalec svetovnega slovesa. Kako boš prišel do tja, gor, na vrhu? Težko. Tam ni dosti prostora. Ja. Ne, da? Težko, ampak bom dal vse od sebe, da mi bo... Poskusil bom, ampak upam, da mi bo uspel. Zakaj je klasičen balet tako še vedno? Da rečem, lep, romantičen, tako kot sem mogoče v vodu povedala, alfa in omega vsakega plesa. Bi ti priporočil vsakemu, da se loti klasike? Ja, da ne vsaj proba, ker je res nekaj lepega, pravličnega. Kaj pa gledalci? Ti čutiš publiko, ko si na odru, recimo, čutiš, kako gledalci doživljajo to klasični ples na odru ali niti ne? Niti ne, odvisno na kakšnem odru. Naprimer, na Dunaju samo se ne vidi neče, samo tema. In, ja. In ampak tvoja... pol par aplauzu se pa čudi. Vendar na Dunaju si imel kar nekaj izkušenj z nastopanjem, kaj ne da? Ja, plesal sem na Operen balu, to je moj največji dosežek do zdaj. Kako pa je bilo? Tam pa si videl publiko, ne? Ja. Tam pa ni bilo teme na odru. Ja. Kaj je tisto charming tega Operen bala, ki ga vsi tako radi spremljamo? Ne vem, vse je tako čarobno, vsi te gledajo, vsi so lepo urejeni. Kje vse si nastopil? Potem verjetno na letnih produkcijah, oziroma kako vi rečete, produkcijah. Ja, produkcija. Produkcija. Matineja. Matineja. Takrat pridejo tudi starši pogledat, ne, je verjetno to za vse. Ja. Se takrat vidi, recimo, da tudi nekdo mogoče odpade iz vašega letnika? Ja, tudi. Se je zgodilo? Recimo, da zdaj, ko vstopaš v novo šolsko leto, da kakšnega sošolca, sošolke ne bo? Ja. Ampak to določajo na letnih izpitih, ki so junija, imamo pa še ene decembra. In kaj si takrat recimo ti misliš, da ti veš, da nisi zrava na tem spisku ali kako? Ne, vsej prej opozorijo in povejo, kaj moraš popraviti in pol, če tega ne narediš. So strogi. Ja, ni milosti. Ni milosti. Ne. Nisi edini na Dunajski plesni akademiji oziroma baletni šoli, je tudi Slovenka, Teja, Bajec. Imate kaj stikov oziroma sta ponosna, da sta dva Slovenca celo uspela priti na to šolo? Se razumeva, pa tudi veliko lažje mi je zdaj, ko je še en Slovenc, da se lahko pogovoriva ali pa... Oba sta bila tudi štipendista akcije zavarovalnice Triglav. Ta štipendija ti je nekako kar pomagala, ne? Preživeti na Dunaju. Drugače pa so starši tvoji glavni sponzori. Kako se financiraš? Starši so glavni sponzori. Kakšne so tvoje ideje dan za naprej? Kratkoročne, dolgoročne, življenje planiraš ali raje vidiš, da življenje obrne tako, kot želi? Uspešno končati šolo in pol nekje najdeti službo. To je moj cilj. Služba pa bi bila idealna v Rusiji. Ja, tudi na Dunaju. Tudi na Dunaju. Ja. Nekako se mi zdi, da so tvoji vzorniki vendarle ruski baletni plesalci. Ja. Zakaj? Ruski baletni plesalci so že od nekdaj eni najboljših. Po tehniki, po ekspresiji, po čem? Vsem. Vsem. Ja. Še posebej, kdo izstopa, recimo, da je tebi res ljub?
Ženska plesavka je Svetlana Zakarova. Moški pa? Moški pa... Ne vem, velikih je. Eden je Roberto Bole. Pa... Kaj pa malo mlajša generacija? Spremljaš tudi recimo plese mlajše generacije baletnikov? Ja. Ja? Ja. Se spomniš koga, ki bi recimo bil, pa da je mogoče bil izvrst vaše dunajske baletne šole? Ja. Da je uspel? Ja. Jakob Fejferli. Pa še ena punca. Nataša. Ja. In kje zdaj plešata? Zdaj plešeta na Dunaju in sta... Ta punca je bila sprejeta že pri 16-ih v službo in je zdaj že pol solistka pri 18-ih. Zavidanja vredna. Ja. Landan, bil si tudi plesalec latinsko-ameriških in standardnih plesov. Jaz se te še spomnim, ko sem te spremljala na državnih prvenstvih. Ja. Tudi tam si bil dober. Pa? Letim, ampak, ne bi ti to več, ni te nekako premamila ta plesna zvrst. Ja, pol se je nekako končal in sem usmeril pozornost baletu, da bi tudi lahko nadaljeval šolanje. In, ker prej sem pa posvečal pozornost latinsko-ameriškim. Plesom. Ja. In si potem. Pa to je bila nekako, bom rekla, logična posledica, prihajaš z Gorenjske, čeprav tam imate veliko baletnih šol, pa si pol malo kombiniral, ali kako. Pa je balet prevladal v vsej svoji bleščavi. Ej, kakšna je tvoja sanska vloga? Ali jih je mnogo? Ali nobena? Princ v Labodjem jezeru. Pa vsi princi, ja, ki nastopajo. Vse v glavnem ste na odru moški princi, vendarle. Ja. Prosila sem te, da prineseš v dajo nekakšen predmet, ki bi tebe določil. Pa praviš, da nisi človek predmetov. Ne, ker sem bil manjši, so bili tu kakšni medvedki ali pa igrače. Zdaj imam pa v bistvu eno misel. Aha, ki pa se glasi? V življenju. Ni pomembno, kje si, ampak kam si namenjen. Ampak misel je vendar na tej leploščici. Kdo pa ti je poklonil tole ploščico? Mami. Mami. Za prvi nastop na Dunaju. In ta leploščica je vedno s tabo? Ja. Posod, kamor ko ne greš? Pa vsaj v mislih, če ne fizično. Aha. Recimo to v tvoji dunajski sobi? Je. Je. S kom si že deliš dunajsko sobo? To sem te pozabila vprašati. Z Italijanom. Aha. Je naporno. Se da. Se da. Preživeti. Preživeti. Pri tem sem mislila, da verjetno veliko govori. Ja. Ja, aha. Pa ti mogoče malo to zbalansiraš, ker ne govoriš toliko? Ali kako? Ja, čeprav zdaj sem se že kar malo italijansk naučil tudi. Vidiš, vse je nekaj dobro. Ja. Nemško pa verjetno že tekoče govoriš. Ja, ne tekoče, ampak se trudim. Dele nekako počasi že, pakiraš tudi kovčke nazaj na Dunaj. Ja. Kaj boš najbolj pogrešal od slovenske dežele? Domače, pa domačo hrano. Ti bo mama še malo spakirala, malce za na Dunaj. Ja. Okay. Landan, dejva še tole ime tvoje pojasniti našim gledalcem. Enkrat si lan, enkrat si dan, pa oboje. Čigav je lan in čigav je dan? Lan je od mami, dan je od očija. In sta potem oči in mami rekla, da boš kar lan dan. Ja. Landan Krštajn, želim ti vse dobro na tvoji poti. Hvala. In verjetno se vidiva, ko boš velika zvezda. Hvala. Hvala za obisko daje Parada plesa. Hvala. To je bila Parada plesa, edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Malo smo salsirali, malo smo bili v svetu klasičnega baleta. Čez 14 dni pa bodite ponovno z nami. Saj veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo!